mushroom. You get up! Sicher Typ, der nimmt nicht schon Medien. Guck mal, cool. Oi, du, man, ti zraven še kaj obstrangle. Njem pa še malo nazajgljiv. One minute, 37 seconds later. Jaz slično videl, ko imam čist, da me gleda v čarek. Pa plena mi izmanjkal na sekundarju. A bi lahko revivam? Gude dva stari smrtva. Oj, hit markere si vam daj ta, ne? Daj to ne moj najti ne levo nozen, ki sem brez mitkov. Moj najti ne levo nozen, ki sem brez plina. To ne natlihle. Tukaj sem ležel, mora biti. Levo je. A še kdo živ? Ne, ne. Še sem. Oj, je zdaj še kde en mek tvoj? En je daš še mek. A pa če daš pištoljko. A pa če daš pištoljko. A, tudi ti. A sta dva en živ še. A sta še dva še en živ. A sta dva en živ. Duš živ. Max pa...
Jaz še tudi gunga, ki je tamle pršil. Tu, pa ni bilo.